Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. V sredo so ob 962 PCR testih in 6739 hitrih antigenskih testih potrdili 990 okužb z novim koronavirusom. Po podatkih Ministrstva za zdravje je v bolnišnicah zaradi COVID-19 na navadnih oddelkih hospitaliziranih 79 bolnikov in 9 na oddelkih intenzivne nege. Umrlo je 5 bolnikov s potrjeno koronavirusom. Zaradi COVID-19 je na navadnih oddelkih hospitaliziranih 9 bolnikov več kot dan prej, na oddelkih intenzivne terapije en bolnik manj kot dan prej. Da gre v prometu hitro lahko kaj narobe, ni potrebno posebej poudarjati. Zato je v izogib nesrečam potrebno udeležence izobraževati in ozaveščati. In prav temu je bil namenjen preventivni dogodek Varno v prometu z enoslednimi vozili, ki je danes v Velenju. Na terenu je bil naš novinar Janez Hočevar. Na poligonu varne vožnje pri medpodjetniškem izobraževalnem centru v Velenju je v sončnem jutru potekal preventivni dogodek Varno v prometu z enoslednimi vozili. Nekaj tehničnih podatkov je podal eden od organizatorjev. Ja, danes gre za en dogodek, za katerega smo se dogovorili skupaj z vodstvom avtošole, tudi z svetom preventive in vzgoje, da bi tukaj na tem poligonu, ko je pravo primerno mesto, upravili en test, preizkus vseh tistih, ki bodo prišli sem, torej tukaj lahko tudi sami tisti dijaki oziroma tisti motoristi iz društev, ki bodo prišli sami probajo poskusiti odvoziti kakšen poligon, se pogovorijo z našimi strokovnjaki iz policijskih vrst in pa seveda tudi z nami. Dogodek je bil usmerjen v poseben tip vozil. Enosledna vozila so vsa kolesa, so vsa vozila na motorni pogon, ki so na dva kolesa. Torej mi jim rečemo enosledna zaradi razlike med tistimi, ki so kolesa na motorni pogon, pa vse do motornih koles. Čeprav je dogodek bil namenjen predvsem mladim, pa so bili dobrodošli tudi tisti malo starejši. Zanimanje so izrazila tako motoristična društva, kjer prevladuje interes za večjo prometno varnost, saj se ravno pričenja sezona voznikov motornih koles, ko bo torej na cestah več prometa. Po številu je v teh neprometnih nesreč, kolikor jih beležimo, manj, zaradi tega, ker je tudi samih voznikov enoslednih vozil manj. Je pa res, da so prometne nesreče v primeru enoslednega vozila skoraj zmeraj s telesnimi poškodbami. Zato je ta namen, da ravno z tega razloga, da se sezona pripravi, da se opozori na nekaj stvari in pa da je tudi možnost poskusiti se naučiti od strokovnjakov, da zapeljejo varno v sezono. Preventiva je po mnenju obiskovalcev še kako pomembna. Predvsem je pomembno iz tega vidika, ker se moramo vsi udeleženci v prometu venomer usposabljati, venomer se znajdati z novostmi, venomer trenirati v končni fazi in biti strpen den do drugega. No. Razmere na cestah so nepredvidljive, še posebej pa so na udaru motoristi. Vsekakor ne pazimo dovolj. Zagotovo pazimo, vendar ne dovolj, ker nikoli ni preveč. Nikoli ni preveč, vedno moramo predvidevati, kaj se bo zgodilo, vedno moramo razmišljati, kaj se bo v naslednji sekundi, kaj se lahko zgodi. Sploh pa, če si na motorju, je ta previdnost in to predvidevanje še bolj bistvenega pomena, kot pa, če si v vozilu. Čeprav tudi v vozilu moraš predvidevati. O slabih izkušnjah so spregovorili tudi obiskovalci dogodka. Za izseljevanje prednosti pa velikokrat, ker nisem bil pažen. Nisem bil pažen, kljub vsemu, da sem upošteval vse omejitve, da sem vozil znotraj naselja, me voznik ni opazil. Ne. Pogledal je levo, me ni opazil, pogledal je desno, speljal, na kar sem že jaz bil praktično pri njemu. Kljub temu, da sem peljal zgolj samo 40, 45, ker omejitev 50. Ne. In potem je gospod je rekel, ja, žal, vas nisem opazil. Ne. Tako da biti opazen je zelo pomembno, kar se tiče motorja. Tudi kar se tiče oblačil, preventivni, sploh če je dež, rumen kombinezon, svetleča oblačila, svetleče čelade, najbolj opazen luči, da v lučeh sploh ne govorimo. Ne, luči mora biti požgane, obvezno. To, ko sem že prej omenil, da kot motorist moraš pač veliko predvedevati. Imel sem že kar ene dve izkušnje, ker bi voznik osebnega avtomobila izseljeval prednost. Če bi to napredvedeval, bi sigurno bilo narobe. Tako da pač moraš biti z mislimi na cesti nekjer druge. Na poligonu so tako predstavili varno vožnjo, zaviranje, tehnično brezhibnost in zaščitno opremo voznikov enoslednih vozil. Kakšno pa je stanje glede varnosti v prometu v Velenju, v mestu, ki je lani prejelo nagrado za najbolj varno slovensko mesto leta 2020? Jaz bom rekel, da kot svet za preventivo vzgojem cestnem prometu mestne občine Velenje, kot tudi policijska uprava Velenje, kot tudi inšpektorat, ki ga imamo v Velenju, pa tudi kot občina,
Zelo dobro sodelujemo in delamo veliko na tem, da bi pripomogli k čim boljši varnosti, saj kar se tiče mestne občine Velenje. Moram pač na žalost že povedati, da letošnja sezona se ni glih lepo začela v Velenju. Smo že imeli dva primera prometne nesreče z motornimi kolesi, tako da delamo na tem, da bi čim bolj zagotovili varno. Vozniki močnejših motornih koles so po Pečovnikovem mnenju dobro osveščeni, večji pa je problem z uporabniki e-skirojev in skuterjev. In ko se torej naslednjič podate na cesto, naj bo vozilo tehnično, brezhibno in operativno, vsa cestno prometna pravila pa upoštevana, saj imamo le eno življenje. Evropski dan osveščanja o možganski kapi obeležujemo vsako leto, drugi torek v mesecu maju. Možganska kap je najpogostejša nevrološka bolezen. Mnogi bolniki za posledicami možganske kapi umrejo, še več jih ostane trajno invalidnih. Pri obravnavi te raznolike bolezni je najpomembnejši čas. Prej, ko jo laična in zdravstvena javnost prepoznata, boljši bo končni izid. Namen Evropskega dne osveščanja o možganski kapi, ki ga obeležujemo 12. maja, je zmanjšati število zapletov in neželenih posledic po njej. Tretjina možganskih kapi se zgodi pri telesno nedejavnih ljudeh. Tudi debelost in sladkorna bolezen sta močno povezani. Zdravniki priporočajo zdravo mediteransko prehrano, redno telesno aktivnost pa tudi redno sprostitev. Velika večina možganskih kapi se zgodi v domačem okolju. Zaradi tega je ključnega pomena, da to prepoznamo, da svojci prepoznajo možgansko kap in hitro ukrepamo. Namreč možganska kap, ali ishemična ali hemorgajična, ampak o tem ne bi kaj več govorili, vsaka kap je bitka s časom. Pri prepoznavanju možganske kapi nam je v pomoč kratica GROM, torej govor, roka, obraz, minuta. Na kap kažejo zapiranje veke, povešena usta, paralizirana roka. Za ukrepanje pa imamo približno 4,5 ure, da žilo v bolnišnici odprejo in preprečijo, da bi prišlo do odmrtja možganovine. Dejavnik tveganja, na katerega ne moremo vplivati, je starost. Pričakujejo, da bo v prihodnosti preživetje večje, posledica tega pa bo ogromno število ljudi s trajnimi posledicami možganske kapi. Sicer pa strokovnjaki opozarjajo, da je v stroki življenje po možganski kapi zapostavljeno. Nimamo nekih kazalnikov, kaj pomeni kakovostno življenje v kroničnem obdobju po možganski kapi. Nimamo minimalnih standardov, kaj potrebujejo bolniki, pa ne samo bolniki, ampak tudi svojci po možganski kapi. Imamo kar nekaj dobrih praks, ki jih pa v bistvu ne udejavnjamo v vsakodnevni praksi. Lara Slivnik je hudo možgansko kap doživela v porodnišnici, ko je rodila drugega otroka. Stara je bila 30 let. Poudarila je, da so posledice možganske kapi pri ljudeh zelo različne. Življenje pri vseh pa ni nikoli več takšno, kot je bilo prej. In ravno zaradi tega smo se nekako tisti, ki se radi družimo in ki imamo to potrebo ali pa željo po druženju, smo se pač vključili v to naše združenje bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo, to so bolezni možganskega ožilja, ne? Se tukaj pač družimo. In mi in naši svojci, če to želijo. V slovenskih bolnišnicah so v času epidemije COVID-19 obravnavali bistveno manj nujnih nevroloških bolnikov, ki so v strahu pred okužbo z novim koronavirusom ostajali doma in se za obisk zdravnika pogosto odločili prepozno. Ključni nalogi slovenske vojske sta zagotavljanje miru in nacionalne varnosti. Vojaške vaje imajo pri tem pomembno vlogo, saj se na njih preigrava realne vojaške scenarije in varnostne grožnje na ozemlju Republike Slovenije. Že konec lanskega leta je slovenska vojska zato v luči negotovih varnostnih razmer na Bližnjem vzhodu začela pripravljati in načrtovati izvedbo in vaje za letošnje leto, ki bodo izvedene v nekoliko večjem obsegu kot v letu 2020. V njih bo sodelovalo do 5000 pripadnikov slovenske vojske ter do 1000 pripadnikov tujih sil, več pa v prispevku.
Slovenska vojska je v minulem obdobju svoje aktivnosti izvajala v miru ter v večji meri na domačem terenu. Zaradi zaostrenih varnostnih razmer na Bližnjem vzhodu pa so v letošnjem letu nekoliko spremenili potek usposabljanj in vaj. Prvič, večji fokus na bojnem usposabljanju, na bojnih nalogah. Drugič, težišče na nalogah, ki so vezane na obrambo in odvračanje nacionalnega ozemlja in pa ozemlja Evrope. In tretjič, naloge, ki so povezane z operacionalizacijo konceptov nove vojaške strategije. Evropa in NATO se že več let ukvarja z dogajanjem v Ukrajini. Po besedah poveljnika Škrbinca se moramo zato pripraviti na obrambo pred rusko agresijo na teritoriju Evropske unije. Ob tem pa se slovenska vojska pripravlja na različne morebitne grožnje v Republiki Sloveniji. Prav gotovo udari z daljave, diverzije, subverzije, sabotaže, potem pa cel spekter hibridnega delovanja s podarkom na psihološki propagandi, informacijskem bojevanju, kibernetski napadi in podobno. Že konec lanskega leta je slovenska vojska začela načrtovati izvedbo vaj za leto 2022. Urjenja bodo v letošnjem letu obsežnejša, zanje pa je bilo strani države namenjenih tudi več sredstev kot doslej. Mi ocenjujemo, da bo v sklopu vseh teh dogodkov, ki so zapisani, 93 dogodkov, nekako sodelovalo do 5000 pripadnikov slovenske vojske, kar z eno besedo povemo, da se bo na vsaki vaji skoraj videl pripadnik sil slovenske vojske. In pa število tujih partnerskih sil nekje do 1000 pripadnikov v bistvenih vajah. Med drugim bo v Sloveniji potekala letalska vaja Jadranski udar 2022. Na njej se bodo usposabljali in urili kontrolori združenega ognja, posadke strelnih platform, poveljniki in pripadniki specialnih enot. Usposabljanje kontrolorjev združenih ognjev bo potekalo na 4 lokacijah po Sloveniji, in sicer na osrednjem vadišču slovenske vojske na Počku, na katerem bodo letalniki, minometi in tanki zagotavljali ognjeno podporo, ter na širšem območju občin Bohinj, Idrija, Ribnica, kjer bodo letalniki samo simulirali letalsko podporo. V letu 2022 bosta izvedeni tudi vojaški vaj Preskok in Triglavska zvezda. Namen slednje je predvsem urjenje v gorskem svetu, v izvedbo pa bodo vključili tudi policijo, gasilce in civilno zaščito. Lokacijsko bomo vajo izvedli v 2 sklopih. V prvem delu bomo prisotni na širšem območju Bohinjske Bele, na streliščih in vadiščih slovenske vojske Mačkovec in plezališču Iglica. V drugem delu pa se premaknemo v Poljansko dolino, v območje v Sigurjenja vas, Žirovski vrh, Todraž. Aktivnosti, ki jih bo izvajala slovenska vojska v letu 2022, so usmerjene predvsem v uravnoteženost nacionalne in kolektivne obrambe. Slednje pa je še kako pomembno v času negotovih vojnih razmer na Bližnjem vzhodu. Nad osrednjim delom Evrope je območje enakomernega zračnega tlaka. S šibkim jugozahodnikom doteka k nam v višini nekoliko toplejši zrak. Danes bo večinoma sončno, sredi dneva in popoldne bo ponekod pihal južni ali jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Predvsem na severovzhodu bo možna tudi kakšna nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, ob morju in na Goriškem okoli 13, najvišje dnevne pa od 14 do 19, na vzhodu do 22 stopinj Celzija. To je bilo vse, hvala za pozornost, želimo vam čim bolj prijetno popoldne. Lep pozdrav!